Lotus Gourmet podjetje je bilo ustanovljeno z namenom, da tisto, kar doma jemo, lahko predstavimo tudi širši javnosti. Narava nam ponuja vse. V našem primeru smo vzeli sadje. Lotus Gourmet dobesedno izhaja iz domače kuhne. Začel se je z marmaladami in džemi in iz tega se je razvil potem na koncu koncev že več kot 100 različnih okusov, ki jih lahko ponudimo ljudem. Pulpa je srčica sadja in s tem smo hoteli povedati, da to, kar ljudje kupijo v kozarcu, da je dobesedno sadje. Vso sadje pri nas se obdeluje ročno. Zdaj, ko vidim naše izdelke v Mercatorju na policah, to zame pomeni, da bodo izdelki dostopni večjim ljudem. Pri ustvarjanju naših pulp nam je bilo vedno zelo pomembno, da ljudje, ko odprejo kozarček, dobesedno začutijo naravo.